Petkova? Centrifuga. Če ste v torek popoldne prižgali radio, ste na naših valovih slišali tole. No, na vsaki dve minuti ste izvedeli tudi, da... Na RTV Slovenija danes stavkamo za neodvisni javni RTV. Program je zato prilagojen. Hvala za vašo pozornost. Stavka že četrta po vrsti se je tokrat resnično tudi slišala v televizijskih informativnih oddajah, sicer veliko manj kot na radiju. A glede na podatke o padcu gledanosti obstaja velika verjetnost, da tega sploh niste opazili, saj si dnevnika niti niste ogledali. Če mi vemo, da je v enem letu padla gledanost za skoraj 20%, potem nas lahko upravičeno skrbi. Tako koalicijska poslanka Tamara Vonta. Nataša Sukič pa je opozorila na spremembo pravilnika o računovodstvu. Nimamo izgube, čeprav jo imamo. Imamo izgube 3 milijone, ampak izgube nimamo, ker je to kreativno računovodstvo. Kdo bi utegnil dodati, to so samo vaše domneve. Zato poslovni čudež, ko je poslovanje RTV z milijonov evrov minusa v 2 mesecih postalo pozitivno, prepustimo parlamentarni komisiji za nadzor javnih financ. In če ste eno od tistih, ki ste se minuli torek ogledali televizijski dnevnik, veste, da se je ta začel z ekskluzivnim poročanjem o odpiranju bančnega računa iz Romunije. Lahko pa povem, da niti slovensko ministrstvo za zunanje zadeve, niti slovensko veleposlaništvo v Bukarešti nimate podatka, da bi kakemu Slovencu tu kadarkoli ukradli identiteto in da bi se človek, ki bi ukradel nekomu identiteto, predstavljal s to identiteto. Sliši se kot res zapleteno vprašanje identitete. In kot smo lahko slišali v televizijski raziskovalni zgodbi iz Romunije, informacije o takem kaznivem dejanju ni. Naj dodam še to, da je v Romuniji poleg kraja identitete kaznivo dejanje, tudi če tega kaznivega dejanja ne prijaviš. Zanimiva logika. Si predstavljate, da bi policija skupaj z mediji preganjala vse žrtve kaznivih dejanj, ki kaznivega dejanja niso prijavile? Naprimer žrtve spolnih zlorab, ki niso prijavile svojih posiljevalcev, ali pa delavke in delavce, ki niso prijavili mobinga v službi. Predsednik vlade romunski preiskovalni zgodbi sicer ni privoščil epiloga, naprimer samo prijava romunskim preiskovalnim organom zaradi neprijavitve, je pa izpostavil svojo naivnost. Jaz se počutim predvsem zelo zafrustriran, ker sem bil naiven, da sem verjel, da se da RTV depolitizirati na civilen in tudi legalen način. Odzval se je vršilec dolžnosti direktorja televizije, prej direktor urada prejšnje vlade za komuniciranje. Vrata se res vrtijo tudi v nasprotno smer, a tukaj gre za smer od zgoraj na vzdol. Poslušajmo njegov odziv. Kaj to pomeni? Kaj to vrstne izjave pomenijo? Da bo sedaj posegel po neciviliziranih metodah? Dobro vprašanje, a resnici na ljubo je Golob to pojasnil. Če govorimo o pravni državi in če govorimo o tem, da mora biti ostati RTV javni, je pot, po kateri gremo, trnova, ampak bo na koncu dala edini pravi rezultat. In to je, da bo RTV ne naš, ne od koga drugega, ampak dejansko javni. A pot do tja zna biti še zelo dolga. Kljub 62% volivcev, ki so na referendumu glasovali za. Ustavni sodniki in sodnice so namreč znova imeli na mizi pobudo za presojo ustavnosti novele zakona o RTV, toda sprejeli niso nobene odločitve. Tudi o izločitvi sodnikov ne. Torej, iz odločanja je že izločen sodnik Rok Čeferin. Ali bo izločen še kdo? Mogoče Neža Kogovšek Šalamon, izločitev predlaga vodstvo RTV-ja, ali Klemen Jaklič, izločitev predlaga vlada, ali pa predsednik sodišča Matejo Četo, izločitev predlaga vede direktorja televizije Urbanija. To bomo šele videli. Zastavlja se vprašanje, ali bo odločenje sploh še mogoče, če bodo sprejeti vsi predlogi za izločitev, saj dokler ne bo vsaj 5 sodnikov za eno ali drugo odločitev, odločitve pač ne bo. Zadeva se torej lahko vleče še tako dolgo, dokler se kateri od sodnikov ne zamenja. Do prvih menjav bo prišlo šele jeseni 25. Sandra Bašič, Hrvatino, RTV. Če padejo javni mediji, pade tudi naša pravica do svobode izražanja.
Ob tem se je smiselno vprašati, kakšna je dejansko naša svoboda izražanja. Se še spomnite ustanovitelja Wikileaksa Assangea, ki je med drugim objavil posnetek ameriškega vojaškega helikopterja, kako na ulicah Bagdada načrtno pobija ljudi? Po spletu je zaokrožila Assangeva fotografija iz britanskega zapora. Izkazalo se je, da je bila izdelana s pomočjo umetne inteligence. Ta si Assangea predstavlja s linčkom. Pravih fotografij zapora namreč je dolgo ni. Tudi novinarjama organizacije Novinari brez meja so obisk prepovedali. Razlog, ker sta pač novinarja. Kako že? Svoboda izražanja? Wikileaks že dolgo ni objavil ničesar, gospodarjem vojna gotovo ni v interesu, da bi se v javnosti pojavili in preveč razširili podobni posnetki z napačnih strani današnjih vojn. Propaganda je vedno enoznačna, ne pušča prostora za dvom. Teh lekcij smo v preteklih 3 letih spoznali kar nekaj. Dobave NATO-vega topništva in oklepnikov v Ukrajini zvenijo veliko manj grozeče, če jih na primer prodajo, kot citiram, poglobljeno sodelovanje. Nišče se danes več ne vpraša, ali topovi ali maslo. Dogovor o povečanju obrambnih izdatkov se v besedah zunanje ministrice zdi več kot samoumeven. Vedno pa tudi sama dodajam, da gre to za pomembne izdatke, ki gredo tudi v znanost, v raziskave, da ni to samo vojska in orožje, kot si marsikdo predstavlja. In nekdo sadi rožice. Seveda propagandna vojna poteka na vseh stranih. Rusija širitev NATO vidi kot grožnjo, ob tem pa je potrdila dobavo raketnega sistema, ki lahko nosi jedrske konice. Na mejo z NATO v Belorusiji. Mimo grede meja med NATO in Rusijo se je z vstopom Finske podvojila in snežna kepa se kotali dalje. Kot je dejal Borrell, Putinova najnovejša jedrska igra z namestitvijo jedrskega orožja v Belorusijo pomeni novo stopnjevanje napetosti in neposredno grožnjo evropski varnosti. Oko za oko bo slepilo svet, je nekoč dejal moder mož pod imenom Gandhi. Vse kaže, da je imel prav. Pravijo nam, da brez zmage nad Rusijo ne bo šlo. No, fizik, umetnik in filozof Andrej Detel računa, da bo v vsakem primeru na koncu zavladal mir. To, kar se pa zdaj dogaja, pa podobno, kot je bilo na začetku prve svetovne vojne, ko je vsaka stran hujskala pač svoje ljudstvo proti sovražniku, kakršnem okoli sovražniku, in to je izredno ozko gledanje, ker v vsakem primeru bo na koncu zavladal mir, ali na pogorišču, ko nas več ne bo, ali pa da smo tako modri, da pač ta mir ustvarimo, ne da bi se samo uničili. In če nam modrosti danes kronično primankuje, smo lahko vse srečni. V skladu z vse prevladujočo ideologijo sreče je tudi pri tem, ko propadamo, pomembno, da to počnemo kako drugače kot srečni. Svinci se je namreč NATO pridružil najbolj srečen narod na svetu. Junija bodo najprej za 10 srečnih izbrancev in žrebancev organizirali brezplačni 4-dnevni tečaj, v nadaljevanju pa se bodo nanj lahko prijavili tudi drugi, ki jih to zanima. Kakšna bo cena finskega tečaja sreče, sicer še ni znano. Morda kataklizma? Ker sreča po oceni najbolj srečne države na svetu ni zaston. Mimo grede, pri nas je bila obsojena voditeljica tečaja za osebno in duhovno rast iz sekte Happy Happy. In medtem, ko smo srečni, se stopnjujejo tudi napetosti med Tajvanom in Kitajsko. Ponovno se zaostrujejo razmere na Severnem Irskem. Stopnjuje se nasilje med Izraelci in Palestinci. Prihajajo novi valovi protestov nasilja v Franciji. Napeto je tudi čez lužo zaradi sojenja proti nekdanjemu ameriškemu predsedniku, ki je porno igral, ki plačal za molk. Kaj boljšega, kot se na robu globalne kataklizme ukvarjati s tem, kar se dogaja v tujih spalnice. Saj se še spomnimo tudi Bila in Monike. Veliko boljše, kot pa se soočiti z odgovornostjo za mrtve v vojnah. Samo, da smo srečni.
Ta teden smo bili srečni kar veliko. Vlada je sindikatom javnega sektorja predstavila predlog prenovljenega plačnega sistema. Stavke poštnih delavcev ne bo. Sobaric v hotelih Lifeclass ne bodo prenesli na zunanjega izvajalca. Aleksander Čeferin je dobil nov mandat. V Bosni in Hercegovini padajo prve obsodbe zaradi nabav respiratorjev leta 2020. Sama sreča. Kaj potem, če pri nas podobnih razsodb ni? Kaj potem, če smo se na RTV znašli v ustavno-pravnem patu, ki se navzira na voljo ljudi? Prav je, da so zastopane različna mnenja, razen morda glede računovodskih standardov. Za trenutek se še enkrat ozrimo k televizijskemu dnevniku na dan stavke. Hudič je vzel šalo, ko se na osebni ravni obračunava z novinarji. Res je. Če ne zmagamo, je konec javne RTV. Gre za pomenljivo izjavo ene od udeleženk na tisti sloviti tribuni marca lani. Znano tudi po tistih zgodovinskih besedah, jebeno več nas je kot njih. Tatjana Pirc je danes predstavnica Društva novinarjev Slovenije v strateškem svetu za pregon sovražnega govora. Njena šefica je Nika Kovač. Kako že? Hudič je vzel šalo, ko se na osebni ravni obračunava z novinarji. Ker ni prav, da se na osebni ravni obračunava z novinarkami in novinarji in ker, kot pravi avtor televizijskega prispevka, zadeve res niso črno-bele, objavljamo še izjavo dotične novinarke, ki je na televiziji niso predvajali. Direktor televizije Urbanija, ki je bil predtem vladni uslužbenec, je zapisal, da delam za vlado. Nikoli nisem delala za razliko od njega in tudi zdaj ne delam za vlado. Vedno delam za javnost. V tem svetu sem pro bono, brez plačila, v tem svetu sem, ker menim, da je sovražni govor v Sloveniji velik problem. Kritična sem do vseh vlad in tudi iz tega strateškega sveta bom izstopila, če bom začutila kakršnekoli pritiske. Nisem na prodaj. Tako spoštovana in cenjena kolegica Tatjana Pirc. In kje v tej agoniji vede generalnega direktorja, da zadeve pojasni in umiri? V sodelovanju v oddaji smo povabili tudi vršilca dolžnosti generalnega direktorja RTV Slovenija, Andreja Graha Votmova, ki pa se na povabilo ni odzval. Morda ima preveč dela z nabavo grafik ali pa investicijo v novo merjenje gledanosti in poslušanosti. Kakorkoli ultimativni rezultat enačbe je tudi tukaj znano naprej. V vsakem primeru pač bo edino mir na koncu zmaga. V inherentni bipolarnosti težnje po enopolarnem svetu, kjer lahko na primer poslanka včasih znana kot kopriva, hladnokrvno operira z izmišljenimi podatki o 57 posilstvih, ki naj bi jih zagrešili tako imenovani ilegalni imigranti, bi v normalnem svetu morali tudi izpostaviti, da že v osnovi noben človek ne more biti ilegalen, če seveda ne gremo tako daleč, kot so človeški kloni na Kitajskem, lahko pa so ilegalne dejanja. Je pa mogoče bilo videno kot trditev, jaz tega ne trdim. No, avtor današnjega komentarja Gorazd Rečnik, trdim, da politiki, ki lažejo, nimajo kaj iskati v politiki, ne glede na njihovo barvo in pozicijo. Ups, a bi potem lahko ostali brez politikov? Kakšna sreča bi bila šele to? Naj sreča vam pravilo bo, ne izjema. Tako želi vam vaša stara šema, Ježek. Hvala, Ježek. Tako vam želiva tudi Miha Klemenčič in Gorazd Rečnik. Srečno.